Šport je ena od možnosti socializacije in vstopanja v družbo. Nedvomno pa je razvoj gibljivosti najučinkovitejše sredstvo za ohranjanje vitalnosti in zdravja. Je tudi velika priložnost za invalide, da izboljšajo kakovost svojega življenja, poskrbijo za svoje zdravje in se vključijo v družbo. Otroci se naučijo novih spretnosti, pridobijo več samozavesti in uživajo. Podpora staršev je pri tem ključna, saj so otrokovi največji zaupniki. Prav z jasnim namenom vzpostavitve dolgoročnega sistema in pogojev za vključevanje mladih invalidov v športne dejavnosti Zveza za šport invalidov Slovenije, Slovenski paralimpijski komite, razvija program Postani športnik, ki bo mladim invalidom približal šport. Letos so že četrtič zapored v Laškem organizirali paralimpijski tabor za družine. Šport je primeren predvsem zato, ker daje neko zdrav način življenja, omogoča gibanje, se pravi, je to primerljivo s splošno populacijo, predvsem pa razvijajo neke, bi rekel, lastnosti ali pa možnosti, ki jih prej v bistvu niso poznali. Jaz verjamem, da je za invalide ključnega pomena, da se gibajo, da imajo to vrstne možnosti. Taki tabori, kot smo mu priča danes, so res pomembna aktivnost, dejavnost, skozi katero se otroci, invalidi spoznajo z različnimi parašporti. Skupaj starši se naučijo, kako zelo pomembno je športno udejstvovanje tudi za njih. Predvsem je pa pomembno to, da se družijo, da se spoznajo, da sklenejo čim širši krog prijateljev. Mi poskušamo to, v bistvu ta program izvajati na lokalnem nivoju, se pravi ustanoviti mrežo športnih panog, skozi katere bi lahko vstopali te ljudje, te mladi ljudje, ki imajo morda posebne potrebe ali zahteve v tem smislu tudi prilagoditi športne opreme in tukaj smo mi tisti, ki jih nekako umeščamo in pomagamo, da je ta vstop v te športne programe prijaznejši ali pa sploh mogoč. Danes sem tukaj v dveh vlogah v bistvu, ker je Lek sponzor in delam Leko tako, da sem prišla že tako malo pogledati kot Lekova prostovoljka. Drugač pa tudi kot mama dveh otrok s cerebralno paralizo, ki danes nista z mano, ampak sem prišla pogledati, če bi bilo jutri mogoče kaj primernega za njo. In sem najdla. Moje dva sta recimo intelektualno precej prizadeta, tako da v bistvu šport ta način, da se sploh lahko vključujeta. Tako da res veliko mi to pomeni. Drugič sva tukaj v Laškem, trenirava bočo skupi, to je Dvoransko dolina, kot ste že zvedeli. Vse sva mogla sama, v bistvu najdati, pogruntati, rampo in tako naprej. Tako da to je ogromen dela, že za enega čist zdravega človeka, ne bi rekel, ne, medtem, nekoga, ki ima pa malo gibalne oviranosti, je pa to še krat 10 teži naresta. Ne? Tako da jaz sem na Erbena zelo ponosen, kar smo naredili do zdaj. In tudi za vse te fante, no, ki igrajo kjerkoli športa, ne, ki so na vozičkih. Zelo rad se ukvarjam z športi, kot so namizni tenis in košarka. In tudi drugi športi, ampak ta dva sta mi pa res najljubša. Vključevati otroke v takšne evente, kot je ta, da vidijo možnosti, pa dejansko ni ovir za nobeno diagnozo, nobeno oviro, da otroci kaj ne bi zmogli. Za invalide možnost športnega izdelovanja pomeni neko potrditev,
predvsem pa sprejetost. Oni iščejo vedno sprejetost v našem svetu, oziroma med sami nami. Ne želijo, da jih gledamo drugače na njih, ampak želijo v bistvu, da so del nas. Predvsem na njihovo fizično podobo vpliva, da grejo lažje čez vsak dan. Lažje grejo, se pravi, ali so na vozički, ali niso, bilo kakšna stopnja invalidnosti je, lažje se spopadajo vsakodnevne aktivnosti, vedno bolj samostojni ratujejo, kar je v bistvu njihov cilj in se tudi sami želijo, da niso odvisni od kogarkoli, ampak probajo biti čim bolj samostojni. Kar se tiče pa psihičnega pogleda, pa definitivno, kako smo že prej govorili, ko se počutijo sprejeti, so zadovoljni. Ja, za njo šport pomeni, da pač lahko nekaj dela aktivno, da se igra, da se zabava in da je pač to všeč. Ne? Tako da to rada dela in jo poskušamo čim bolj v športne aktivnosti vključiti, tako kar se da. Tukaj. Tukaj mi je zelo všeč, ker spoznam nove športe in ker se zabavam s prijatelji. Meni pomeni šport sprostitev, za fizično zdravje, mentalno zdravje, jaz brez športa v bistvu ne bi mogel biti. Hokej mi je všeč, zato ker je zelo aktiven in adrenalinski šport, še posebej, ker so vozički tako hitri, velike pospeške imajo. Hokej na električnih vozičkih igrajo osebe z težjimi oblikami invalidnosti. Taki, ki ne morejo več uporabljati telo za hojo in pa tudi se pravi okvare hrbtenice, mišice, večinoma pa distrofike, se pravi osebe za mišično distrofijo, kjer je res gibanje na minimumu. Tukaj sem zdaj drugič, predstavljal sem hokej na vozičkih. Zdaj v bistvu začel sem ga igrati že kar 10-15 let nazaj, ker smo ga začeli kot rekreativno v Cirju Sokamnik. Zdaj dve leti nazaj sem pa rekel, da grem še potem malo v profesionalne vode pogledati, tako da sem se potem vključil v našo ekipo slovensko. Največja razlika je, ni leta, ampak je v tem primeru parket. Na mesto paka imamo žogco, tako da je veliko lažje za premikati. Na mesto drsalka imamo mi zdaj gume, tako da to je taka še razlika. Zdaj, kar se tiče pravil igre, pa bolj kot ne enako. Midva sinom sva bila lansko leto prvič, sva se ful dobro počutila oba in jaz, ker sem spoznala velik staršev s podobnimi izkušnjami, kot jih imam sama. Sin je spoznal en kup novih prijateljev, tudi nove športe. Našemu mladeniču pomeni to predvsem eno tako prijetno druženje z vrstniki, starši vrstnikov, pa predvsem pomeni to, da smo tukaj cela familija z drugimi družinami. On trenira judo pa plavanje, tako da tukaj je pa lepo spoznati nove športe. Danes smo probali floorboard, pa plezal je prele, super mu je šlo. Najprej smo ga mogli malo spodbuditi, ampak pa je šlo pa do vrha. Ja, super mi je bilo plezanje. Zdaj se mi je super, ker sem se pa počutil se zelo lepo. Meni se zdi, da je to zelo bistven del vsega skupaj celotnega razvoja, zaradi tega, ker spoznajo ljudi, ki imajo podobne, recimo temu probleme, ali pa boljše rečeno okoliščine. In s tem, ko spoznaš ljudi, ki imajo podobno zgodbo kot ti, se bolj vključaš noter, lažje se povežeš konec konca v neko okolje. Mene projekt Postani športnik, konec konca tudi ta tabor, super ideja, zato da spoznamo pač, da pripeljamo neke otroke, vsak iz njega svojega okolja, morbiti še bolj kot za same otroke, za starše, da vidijo, da spoznajo druge družine s podobnimi zgodbami. Tukaj imajo vse na varen način, na zelo enostaven, na lušten način predstavljeno. Ogromno število športov,
drugih aktivnosti, tako da super projekt. Na tem taboru smo prvič letos. Lansko leto smo po teh medijih videli, pa smo se želeli udeležiti, tako da smo bili ful veseli, no, ko smo letos prišli zraven. Poskušali bomo pridobiti še več mladih športnikov. Zelo aktivno se bomo aktivirali v programu Postani športnik. Nekaj dela nas pa čaka tudi na že omenjenem projektu Evropskih socialnih skladov, kjer ga bomo poskušali razviti skupaj z Ministrstvom za izobraževanje in za razvoj in umestiti, bi rekel, mlade invalide v sistem športa.